Potrebujete urejeno okolico, čisto perilo ali natančno izdelane proizvode. Zaposleni v Dobroviti vam naredijo vse, pa čeprav jih zaradi zdravstvenih težav, ki jih imajo nekateri poslovni partnerji, gledajo po strani. Zgodilo se je, da kaj jaz vem, pa ne bodo mi norci hodili po hiši, ne bom si tega dobiti. A posle je zaenkrat dovolj, od države dobijo le 15% vseh prihodkov, ostalo zaslužijo s prodajo blaga in storitev. Plače niso visoke, direktor dobi 1500 evrov neto na mesec, delavci okoli 750 neto. Se zaposleni zato počutijo izkoriščane? Tukaj le sploh, ne, sploh to ni res. Tukaj mi teče delovna doba, lahko si kupim svojo plačo, kar si želim, ne. Zaradi nenehnega prilagajanja so preživeli že 20 let. Čistilnemu servisu, urejanju okolic in sestavljanju proizvodov zdaj dodajajo še geodetske meritve. Zaposlili so inženirja, dva od zaposlenih pa izobrazili za njegova pomočnika. Če ne bi sem prišli, bi sploh imeli možnost, da bi postali to? Ne, ne. Tako da Dobrovita mi je dala to možnost, da se lahko izpopolnim. In še plačani ste za to? Točno to. Poskušamo biti tako kot vsaka druga firma. Zavedajo se, da ljudje niso supermeni, zato ne razumejo tistih, ki želijo ukiniti plačan odmor za malico ali skrajšati bolniške odsotnosti. Mi gledamo tako, kdor je bolan, mora biti doma, zato ker bo potem prišel boljš na delo. Na vodilni položaj bi zaposlili tudi nekatere obsojene tajkune tipa Bine Kordež, seveda za mnogo nižjo plačo. Za 1200 evrov, 1300 bi mu ponudili. Da, da, seveda, gotovo bi našli prostor, tako da mi smo zelo odprti. Večina obsojenih tajkunov ima namreč veliko izkušenj, z njimi bi pridobili marsikateri posel, ta pa bi Dobroviti omogočil še več služb za težje zaposljive.